Dober dan in lep pozdrav v mesecu marcu. Mlaj se začne 2. marec in polna luna 18. tik pred Jožefovim. Tako da začeli bomo z ribami, ki imate v tem mesecu največ rojstnih dnevov, in sicer Sonce v vašem znamenju in 2. marca imate priložnost novih začetkov na področju zdravja, na področju dela, tudi v odnosih, saj se z Luno in Soncem, oba v vašem znamenju, družita tudi Jupiter in Neptun, oba vaša vladarja. To pomeni, da boste sijali navzven, če ne boste, morate nujno pogledati, kaj je to, da se odmikate od svojih najlepših energij, zakaj ne sprejemate podpore zvezd, torej ribe, v prvi polovici meseca marca morate sijati, morate biti srečne, morate biti uspešne v službi, planeti vas namreč pri tem podpirajo. Tako da sprostite se, sprejmite to podporo, predvsem bodite povezane preko tekočine, dinamične, v sodelovanju z naravo, vse to vas namreč podpre v tem primeru uspešnosti. V drugi polovici meseca marca boste ribe predvsem hodile naokoli, družile se, javnost vas bo iskala, prijatelji vas bodo iskali in lahko boste naredile lepe posle tudi z njihovo pomočjo. Tako da, če rabite veze in poznanstva, druga polovica meseca marca je temu naklonjena, praznovanja si bodo sledila, povabljeni boste na številne stvari, odzovite se in sodelujte z vsem, kar se bo dogajalo, namreč iz vsega tega se bo izcimilo nekaj dobrega za vas, tako osebno, kot tudi poslovno. Z vašim soncem se namreč družite tako Neptun kot Jupiter in pa Merkur. Jupiter-Merkur povezava je pa znana uspešna povezava za posel, tako da privoščite si, poglejte nove stvari in se odprite za sodelovanje. Ovni, imate v mesecu marcu priložnost narediti nekaj zase, tako v odnosih, se postaviti zase, kot tudi v drugi polovici, kot tudi v svoji notranjosti. Ovni, imate še vedno Kirona v svojem znamenju, to pomeni, da ste občutljivi bolj, kot se zavedate, da morate biti predvsem iskreni s sabo in potem šele z drugimi, ker pa se še vedno družita Mars in Venera, še vedno v znamenju Kozoroga, vsaj v prvi polovici meseca marca, boste tako lahko naredili nove temelje, srečali nove ljudi, ker se je Marsu se pridruži še Pluton, kar pomeni, da lahko pride usodna ženska ali usodni moški v vaše življenje. Torej, prva polovica marca strast bo prisotna, lahko da se ne boste mogli odreči, tudi če ste vezani, v glavnem velike stvari, velike strasti se bodo aktivirale in v drugi polovici meseca marca, zanimivo, da pride Mars in Venera skupaj, prideta v znamenje vodnarja, to prideta že 6. marca, no in kaj se bo zgodilo, usodno boste sodelovali dalje. Za vse vam bo vseeno, sprostili se boste, sledili svoje ljubezni, lahko za sabo pustili nedokončane zgodbe, ampak ne boste si mogli pomagati, Mars in Venera boste imela preveliko moč, kar bo vas navznoter malo bremenilo je to, če ne boste iskreni. Torej, nič ne skrivajte, bodite iskreni, možnosti je številno, ljudje smo zato na svetu, da živimo in vi niste izjema, niste svetnik in nikoli ne boste, tako da bodite iskreni in boste srečni. Kar se tiče bikov, biki imate v prvi polovici meseca marca, podobno kot ovni, strast na tapeti, Venera je vaša vladarica, povezana z Marsom v Kozorogu 5. hiši, nakazuje strast, kreativne premike, tudi odlično kreativnost, ki pa jo boste preusmerili v strast in intimo, namreč povezava Uran v 8. hiši pomeni iskrice strasti, tudi nenadne spremembe, kar se tiče seksualnosti, odprtosti za druge, tako da privlačni boste, magnetni privlak bo pritegnil tiste osebe, na katere ne boste mogli kar se dela, da jih ni. V drugi polovici meseca marca pa boste biki bolj nekako se ustrašili svojih čustev, odmaknili se od vsega,
Odločili se boste, da ne, da boste vi vodja, ne bo čustva vodila vas in se boste odločili za ene nove stvari, naredili nov program, nekaj stopili naprej in pri tem imeli dobro podporo vaše duše z preko idej, preko načina komuniciranja. Sledili boste usodi tudi preko strasti, ampak na ne tako usoden način kot oni, ampak bolj nekako zaprto, sistematično, tudi malo bolj skrito, vseeno pa vam bo ljubezen pomenila en veliko srečo, veliko sprostitev in usoda vam bo naklonjena. Ne vidi se, da bi to prišlo na plano, kakorkoli. Dvojčki boste v začetku meseca marca glavni, trmasti, sledili sebi, odločeni, da naredite red v svojem življenju, kar vam bo tudi uspelo. Namreč črna luna je na vrhu karte v vašem znamenju, kar pomeni, da ne boste odnehali popravljati ali ustvarjati stvari, ki so vam pomembne. Mars, vaš Merkur, pardon, vaš tale vladar je Merkur, je pa povezan s Saturnom v znamenju vodnarja v peti hiši, kar pomeni, da se boste zelo jasno lotili vseh stvari, tudi svoje ljubezni, nič ne boste romantični, praktični boste, polni ene želje po redu, stanovitnosti, potem, da postavite stvari na novo, na polno, kar vam bo tudi uspelo že skoraj da kar v prvi polovici meseca marca. V drugi polovici boste želi rezultate, dobro vam bo šlo na materialnem področju, ne opirajte se napredovanju, ne opirajte se kako bi rekla, vsem darilom, ki jih boste dobivali, sprostite se in preko čustev boste hitreje sklenili odlične posle, prijatelji vam bodo vsem pomagali, kar si boste zaželeli in dvojčki boste v mesecu marcu doživeli eno večjo sprostitev, večje olajšanje in tudi eno večjo povezavo z okolico, da se boste spet počutili domače. V zadnjem času namreč ste se malo oddaljili zaradi planetarnih podpor, ampak v drugi polovici meseca marca se bodo dogajale stvari, ki vas bodo spet povezale z vam pomembnimi ljudmi, s prijatelji, znanci in tudi z eno vrste javnostjo, kjer živite. Tako da raki pa imate v mesecu marcu priložnost v prvi polovici poskrbeti za svojo službo, za svoje zdravje, kjer boste uspešni, tudi zato, ker se boste lahko hitro prilagodili. Raki, ne boste problematični v prvi polovici meseca marca, ampak boste sodelujoči, medtem ko v drugi polovici boste pa točno vedeli, kaj si želite, natančni boste vsem, česar se boste lotili, ampak lahko, da boste, kako bi rekla, zanalašč zavirali razvoj, kjer boste udeleženi v službi in kjer boste preveč pikolovski. Tako da se boste na vsako dlako obregnili, vsako stvar preverili, sproščeni boste in v svoji moči in lahko, da boste potem želeli pokazati okolici, da ste potrebni. Ni nujno, da se bo za vas dobro išlo, zato je dobro, da se sprostite, da sodelujete še naprej, kajti ni potrebe, da si zapirate pot na način, da provocirate tiste, ki tega ne marajo. Ne bo namreč dobro odreagiralo na vaše te čustvene poteze. Levi imate v mesecu marcu čustva na piedestalu, sonce v ribah vas bo odprlo za navdihe, za močno kreativnost, za močno sodelovanje, tudi za eno tako hrepenenje po idealni ljubezni, ki je v bistvu hrepenenje po stiku s svojo dušo, tako da boste zelo odprti za pogovore, službene debate, za kreativnost, kar se tiče službe in tudi kar se tiče odnosov, ampak v odnosih ne boste točno vedeli, kaj si želite in boste samo sledili dogajanju. Vsaj v prvi polovici meseca marca bo tako, v drugi polovici bo v bistvu podobno, kajti želeli si boste samo iti med prijatelje, iti med znance, se družiti, kar vam bo tudi uspelo. In s tem boste najbolj srečni, kajti potrebovali ste malo druženja, da vaše sonce lahko zasije tudi še kje druge, ne samo doma. Levi boste torej pomirjeni s sabo v mesecu marcu, boste naredili veliko več, kot boste načrtovali, predvsem zato, ker se ne boste s tem ukvarjali. Sproti boste vse naredili, kar je potrebno in sprostitev vam bo dobro dela. Device imate v mesecu marcu
izjemne priložnosti. Namreč začeli boste nekaj na novo, že na začetku marca, in pri tem dobro občutili in srečo, navdih, pa tudi eno vrsto odločnosti, da stvari postavite na nov nivo, po svoje, da naredite maksimalni red, ki si ga res želite in ga potrebujete, tako da boste zelo komunikativni, zelo natančni, precizni, tudi srečni v tem, ker boste dobili pozitiven odziv iz okolja. To bo prva polovica marca, bo temu namenjena, v drugi polovici pa boste predvsem iskali kreativne možnosti za razrešitev vaših želja. Se pravi, dobesedno iskali boste ljudi, s katerimi bi želeli sodelovati, ali iskali nov stik z strankami, nov način sodelovanja. Lahko pa tudi, če si želite otroka, potem je v drugi polovici meseca marca, device, možnost zanositve. Od polne lune naprej, od 18. marca, imate to priložnost, če seveda to želite. Če ne želite, pa malo previdnosti v tej smeri. Tehtnice imate v marcu podobno nalogo, kot ste jo imeli v februarju, poskrbeti za svoj svet, svoje telo, svoj dom, svoj odnos do vsega, da vam čas ne pobegne. Zato se že nekaj časa trudite, da se reorganizirate, čeprav ne veste, da to počnete, ampak to se dogaja, se pravi, povezane ste v svojem telesu ali pa v svojem življenju na malo drugačen način, nimate toliko stika z okolico oziroma ne ganejo vas toliko drugi ljudje, da bi vas to čisto odvrnilo od sebe. In prva polovica meseca marca bo namenjena še vedno vaši lastni kreativnosti. Ogromno boste naredili, ogromno novih projektov, dobrih stvari, ki vas ne bodo izčrpali, ker bodo točno tako, kot si vi želite. Se pravi, en tak notranji energijski sistem vas bo pri tem podpiral, zato se ne boste izčrpali. V drugi polovici marca pa lahko, da boste sledili dobesedno kot slepec usodi, ki vas bo pa dobro vodila. Se pravi, sledili boste svojemu občutku, svojim intuiciji, tudi malo nekako čarobno gledali na vse to skozi ena rožnata očala, kar tehnice znate narediti dosti hitro, ampak tokrat ne boste razočarane, kajti bo usoda poskrbela, da boste zadihale v večji svobodi, dobile dobre ideje, navdihe, tudi srečale primerne ljudi za vas, tako mogoče v prijateljski vezi kot v partnerski vezi, samske tehnice. Če imate željo po partnerstvu, je druga polovica meseca marca odlična za to. Še posebej, če želite malo bolj nenavadno partnerstvo, se pravi ne tisto običajno, ko morate potem vi kuhati, prati in vse ostalo, ampak partnerstvo, ki je bolj na dušnem nivoju in bolj svobodne nekako povezave. Škorpioni, imate v mesecu marcu moč komunikacije, moč realizacije, še vedno ste zelo podprti v plus, se pravi, če seveda iskreno komunicirate. To je pri vas zdaj v tem letu 2022 predpogoj za vso srečo, ki vam je lahko dana. Torej, v začetku meseca, v začetku prvi polovici meseca marca boste škorpioni razčiščevali odnose z bližnjimi, brati, sestrami, okolico. Tudi določene stare ideje boste prenovili, osvobodili. Ne boste več vezani na stare ideje, ki ste jih potem obžalovali, da se niso realizirale, ampak boste sposobni to opustiti in pogledati na novo, kaj je tisto, kaj bi sedaj šlo, kaj je tisto, kar bi se lahko na novo postavilo. Lahko, škorpioni, da vas bo v začetku meseca marca zmotila ena strastna ljubezen, zmotila zato, ker boste pozabili na svoje cilje, strast bo ogromna, naenkrat se boste znašli pred to osebo in tudi ne vem, če boste sposobni reči ne, ker bo sila, dobesedno karmična povezava, tako močna, da vam bo zradiralo razum. Lahko pa, da boste tako močno vstopili v kreativnost, da boste naredili
Tudi lahko je ta varianta, če se ne boste predali strasti, v dvoje pa lahko to strast uporabite za močne kreativne preboje, ki bodo imeli velike rezultate v prihodnosti. V drugi polovici meseca marca boste predvsem sodelujoči v odnosih s partnerjem, tudi v službi s pomembnimi ljudmi, in srečni boste pri tem. Sreča vas bo spremljala in ljudje vam bodo ugodili, karkoli boste želeli, kar se vam bo zdelo skrajno neverjetno. Do sedaj ste namreč bili deležni toliko zavrnitev, da vam bo ta druga polovica meseca marca kot ene vrste dobesedno osvoboditev. Razsvetljenje skoraj, da so lahko odnosi drugačni in upali si boste vprašati, upali si boste delovati, imeli boste instinkt, kdaj kaj reči in poslušajte se. V drugi polovici meseca marca vi lahko razrešite 60% vseh problemov za nazaj, vse ne, kajti ne boste niti zmogli vsega skomunicirati, ampak ogromen delež lahko se prevaga v dobro, da pridete na zeleno vejo in da začnete lažje dihati, bolje delovati in seveda bolj nekako slediti svojemu življenju, ki vas ne bo več tako rukalo. Iskrenost je torej ključ. Strelci v mesecu marcu imate priložnost postaviti tako službo kot svoje odnose na novo. Lahko se boste vsaj v prvi polovici meseca zelo prikupili domačim, tudi v službi, zelo boste sodelujoči, senzibilni, nič vam ne bo težko, vse vam bo v redu in nikakor ne boste dali nobenega odpora nikomur, tako da boste eni izmed ljudi, s katerimi je lažje sodelovati v tem obdobju. V drugi polovici meseca marca boste pa imeli svojih 5 minut oziroma svojih 14 dni za druženje. Nikakor ne boste mogli biti doma, šli boste na vse priložnosti navzven, na vse prireditve, povsod vas bo polno. Ampak nič ni to slabega, kajti doživeli boste eno tako srečo v druženju, srečo med ljudmi, dosegli tudi eno svojo pomiritev, lahko sklenete dobre poslovna poznanstva, tako da boste imeli res en občutek novega življenja. Strelci, torej v mesecu marcu se samo sprostite, sodelujte, navznoter v sebi ne boste imeli nobenih problemov, težav, teženj, česarkoli, tako da samo sproščeno. Kozorogi imate še priložnost za strast v prvih 14 dneh marca, se pravi priložnost, ki pa jo zdaj ne boste mogli zamuditi. V februarju, če se spomnite, ste imeli izpit, kako sodelujete. No, v mesecu marcu, prvih 14 dni, bo ta izpit dobesedno, kako bi rekla, ne boste ga mogli paditi, no? Ne boste negativnega mogli izvedeti, namreč Marsu in Veneri se v vašem znamenju pridruži Pluton in brez da bi vi to želeli, lahko da se boste osmešili pred določeno osebo, simpatijo in podobno, ampak ne boste si mogli pomagati. Čustva bodo preveč močna, da bi jih vi lahko zatrli in na obrazu in na vseh delih telesa vam bo pisala strast, ki jo ne boste mogli več skrivati. Tako da sprostite se, nič ni narobe, če ste strastni. Sprostitev bo potrebna in v drugi polovici meseca marca boste potem lažje zadihali in tudi temeljite spremembe naredili. Ne samo zaradi ljubezni, ampak zaradi vse te osvoboditve. Začutili boste, da je dovolj, da je čas, da začnete živeti, zvezde vas bodo pri tem podpirale, moč boste imeli in tudi, če se bodo dogajale najbolj nenavadne stvari, se samo zavedajte, da se dogajajo v tej smeri. Karkoli se bo dogajalo, ker je Pluton na MC v vašem znamenju, to pomeni, da je Pluton, ta podzavest, ta dramatika življenja, ki včasih je prav zabavna, vodi vaše življenje in nimate izbire. Nekako se bodo dogajale stvari, tako da boste samo gledali, kaj se dogaja in morali slediti. Ne kontrolirate sile, sproste se v njo in veliko bolj srečni boste. Vodnari imate v začetku meseca marca nalogo sebe spraviti v red, sistematizirali boste skoraj da še svoj način komuniciranja, zelo boste natančni vsem,
Merkur je v vašem znamenju povezan s Saturnom in želeli si boste vse definirati. Idealni bi bili za popisovanje statistike v tem obdobju, vse boste želeli natančno opredeliti svoje otroke, kdaj spat, kdaj ne. V glavnem, imeli boste željo po totalni natančnosti, tudi po malo kontroli, ki se ne bo išla v dobro, kajti Uran je na srečo v osmi hiši in vas bo sproščal, da ne boste pretiravali v tej kontroli. Želeli boste pa optimizirati svoje življenje preprosto zato, da boste imeli nekaj časa. Ne pozabite, da vi organizirate svoj čas, torej manj boste druge želeli organizirati, več boste imeli časa zase. V drugi polovici meseca marca se pa zgodi, oziroma že od 6. marca naprej, da vam bo ljubezen pokazala, kako se organizirati, oziroma da vas bo zajela večja strast, ki se ji ne boste mogli upirati. Mars in Venera 6. marca namreč vstopita v vaše znamenje in vam totalno spremenita energijo, fokus na vse skupaj. Zdelo se vam bo, da ste to zdaj drugi vi, ne boste sebe prepoznali. Tako da v drugi polovici, potem na polno luno, bo na srečo še Saturn zraven v vašem znamenju, povezan z Marsom in pa Venero, da boste vsaj nekako čutili, da prihaja en nov sistem, nov red in da ima vse skupaj smisel. Tako da ne se bati svojih čustev, sprostite se, odprite glavo in sodelujte z vsem, kar se dogaja, ter predvsem opuščajte kontrolo nad drugimi. To bo največje darilo sebi. Evo, tole je za marec, imejte se lepo, ogromno podpore je za vse, sprejmite jo in si naredite najlepši mesec. Srečno!